¡Aimo! ¡Aimo! Jag känner mig mobbad. Alla Anita. Har du glömt mig av i poängskott? Se boj si vzela, veliko iz meni globoko ranila, pičila kot kača, naslednja bo šepel, takoli pač bo že naprej v jemel. Petro te jadaj, ja te tvoje že plako si priznam, ja se ti ne da, noče mi ti le s tebi, kaš moja tvoja, ne boš poljega, kako te nisam. Ni se drugam, ti si rezba, kojeni prez se konča, kako bilo jasno ti, za vjetnega prostora ni deli, ti si rezba, se vjetne bude slati se ne da, kažiš na regla ali ne, za sebe ne bi se. Postarate grozno. Slej ali prej se močno boš obletna, razvila te oblek kot udar stekla, razdresnila kolena, boš se večno s tobo. Čuti lagen kobo. Učim biti ne trofeja, daj vaga sila se tvoje že priplazi si prizna. Jaz se ti ne da, učim biti ne števika, še moja kona ne boš morila, kako te nisam. Ljubezni gre za dva, kajni mi preveč vse konča, lahko mi gori jasno ti, zdaj tega postora ni deli. Ljubezni gre za dva, kajni mi pripati se ne da, ko šiš pravila ali ne, na zdaj se vede ti vse. Zdela se nazaj, mislim, da je skri. Ogen, da si se malo, da bo tem ostalo. Je mali ga, baš. Ne, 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 Avali po vodi so tvoji načrti. Raje ostanem sam. Ti znine je za dva. Rade ne preveti se konča. Kako bilo mi jasno ti. Zdaj tega postora ni deli. Ti znine je za dva. Se viš ne bolj pač ti se ne da. Šiš pravila ali ne. Zdaj se vede ti vse.